Pomembno sporočilo meseca julija je, da kakovost energije ustvarja dodano vrednost. Mi to itak vemo, ampak tak smo nekak, če lahko uporabim to besedo, naterani v to preko vsega, s čimer nam bombardirajo strani in zakona privlačnosti in tega, kako lahko več denarja. Kako si? Super. Torej, slišite me, ne? Ker nekaj nisem dobro nastavila danes. O, Mihaela pravi, se preobražam na bolje, ne? Mislim, v to, kar si pravzaprav želiš biti, ne bolje, boljše, slabše, ne delamo primerjav. Tako da sem ful vesela zate, Mihaela. Kdo je še z nami? Na bolje, tako, super. Hvala, Mihaela. Kdo je še z nami? Zapišite v chat, kako ste. A je čutiti kaj drugače danes, ko je že julij energijsko? Sej te rdeče niti, energija se preliva iz meseca v mesec, iz leta v leto. V bistvu se pa vse dogaja sočasno, tako da ni časa, ampak gre samo za pretakanje energij, no, če tako zelo poenostavim. Dobrodošli danes na tem Facebook live-u. Danes bom podelila z vami intuitivno napoved meseca julija. Na voljo bom pa tudi za vprašanja na to temo. Tako da, o, Vilma, hojla, kako si? Ja, zanimivo je bilo, da ko sem se povezovala zelo namensko s tem, da vidimo, kakšne bodo energije meseca julija. Prvo vprašanje, ki je prišlo, ki ni bilo namenjeno samo meni, ampak vsem nam, je, kako si predstavljaš prihodnost človeštva? Jaz vidim zelo lepo prihodnost človeštva in všeč mi je, zato ker so zametki že tukaj, ker se vidi, da so semena že vzklila, da so močna, da so kvalitetna in da ta prihodnost niti ni več tako oddaljena. Tokrat me je sprejel Ješua, jaz uporabljam ime Ješua, ne Jezus. O tem sem že govorila nekaj let nazaj, tako da ne bom zdaj šla v to razlago, ampak grem kar naprej. Sprejel me je Ješua in odprla so se vrata nebeškega pogleda. Zanimivo je bilo, da se je kar pojavil in da so se dejansko odprla ta vrata in bilo je tako lepo, no. Res je bilo lepo in sem tam sva bila in tudi zdaj deluje ta njegova prisotnost in ta njegova energija iz jedra samega srca, ki se širi v ta prostor, v katerem sem in v ta prostor, v katerem ste vi in v prostor vseh, ki boste prišli v stik s tem posnetkom. Midva sva sedela v kokonu čudovite belo zlate svetlobe in pokazano mi je bilo to, o čemer sicer govorimo zmeraj v strastnem življenju, ampak prav zdaj bilo še z te strani pokazano, da si ti kreator vsega, kar obstaja. Vsega, kar obstaja. Jaz sem sicer spraševala za intuitivno napoved meseca in se prepustila temu vodstvu. Kasneje je seveda podelil še ritual meseca, tisti, ki ga imate, ritual je čudovit in uporabljajte ga ne samo ta mesec, ampak naj bo del vaše energije integriran v vaš sistem in tako dolgo ga vadite,
da se bo avtomatsko integriral in preko vašega srca deloval. Tako da, seveda, ta ritual je del celovite intuitivne napovedi meseca, povezavo bom podelila, kako lahko do nje dostopate. No, ampak Ješua mi je pokazal, da ni ločenosti med menoj ali kom drugim, med teboj in menoj, ni ločenosti. Pokazal mi je, kaj je mogoče, ko deluješ iz polja brezpogojne ljubezni in sočutja. In odprl je pot do sidranja zavesti enosti v tej res čudoviti frekvenci belo-zlate svetlobe. Pomembno sporočilo meseca julija je, da kakovost energije ustvarja dodano vrednost. Mi to itak vemo, ampak tako smo nekako, če lahko uporabim to besedo, naterani v to. Preko vsega, s čimer nam bombardirajo strani in zakona privlačnosti in tega, kako lahko več denarja pride k sebi, da se začnemo na nek način lahko tudi energijsko izčrpavati, čeprav mislimo, da delamo z to energijo. Ampak bistvo vsega, kar želimo živeti, je zajeto v tokratni intuitivni napovedi meseca in če lahko, pojdite, preberite celovito intuitivno napoved. Jaz bom se na hitro sprehodila tudi tokrat čez celovito. Bistvo tega sporočila je, kot sem dejala, kvaliteta energije ustvarja dodano vrednost. Enost, brezpogojna ljubezen in sočutje so kvalitete, ki prihajajo v ospredje. In Ješua je dejal, da ni pomembno to, kaj počneš, da je pomembno, kako to počneš. In ko počneš to, kar počneš, res bodi v tem samospraševanju, ok, s kakšno energijo to počnem. Se pravi, ne gre za količino nekega početja, ne gre za količino pridnosti, marljivosti, dela, predanosti, ampak za to, s kakšno energijo to počneš. Kajti kvaliteta energije je tista, ki dodaja vrednost vsem tvojim dejanjem in prizadevanjem. Dodal je še, ko sem hodil po zemlji, sem poskušal to tudi predati ljudem in učiti. Nekateri so razumeli, spet drugi seveda niso. Želja po oblasti je velikokrat prevladala. To je še dodal. In energija meseca junija nas vabi k te, julija, pardon, nas vabi k temu, da se zazremo vase in pogledamo ter prepoznamo, kje te energije še delujejo v nas, kje delujemo iz pozicije želje, premoči ali dokazovanja te svoje premoči. Da se lahko prepustimo sočutju, brezpogojni ljubezni in enosti, je namreč potrebno delovati, kot se temu rečemo, selfless, nesebično, no, je naš prevod, ampak jaz to besedo čutim malo drugače, ne? Selfless, brez vpliva malega ega, malega jaza, bi temu rekla. In ko to dosežemo, nas čaka res lepa prihodnost in te spremembe se bodo zgodile naenkrat, kar naenkrat bodo tukaj, kar je ful pozitivno sporočilo. Julij bo tudi mavričen mesec na nek način, ker svetloba prihaja vseh odtenkih mavrice, je ojačana seveda na tem strani poloble, pa tudi na drugi strani oble, ampak ta svetloba bo na voljo vsem, ki smo jo pripravljeni sprejeti, prihaja pa v dveh polih, tako kot je Zemlja razdeljena na dva pola, na severni in južni, tako tudi ta svetloba prihaja, se pravi v toplih in v hladnih odtenkih mavrice. Oboje pa tvori idealno kombinacijo za ustvarjanje ravnovesja, ki je tudi na Zemlji, nekje na področju ekvatorja, in vse to deluje, tako kot mi je bilo pokazano, v individualno, sicer ta dva pola, ne? Ampak je vse povezano z jedrom oziroma elektromagnetnim delovanjem Zemlje. In odlična energijska vaja je tudi prišla. Ki se spomnim, da je tudi del teh vaj, no, vrelec mladosti, ki sem jih jaz tudi včasih delala. In naš akumulator, naša harmonija je plod delovanja energijskega sistema in deluje vertikalno in horizontalno. In zato je prišla ta vaja, ne? Ker ko mi odročimo roke,
v višini ramen, takrat dobimo harmonijo, ko stojimo in odročimo roke. In to je tudi priporočena vaja za ustvarjanje neke harmonije v mesecu juliju. Lahko jo izvajamo tako, da stojimo z odročenimi rokami, višini ramen in se vrtimo intuitivno v eno od smeri, ni pomembno v katero. Ponavadi se, mislim, da pri vajah, vrelec, tibetanskih vajah, da se vrtimo v desno, tu pa je prišlo, da se lahko vrtimo tako, kot čutimo. Se pravi, v nasprotni smeri urinega kazalca ali v smeri urinega kazalca, odvisno od tega, česar potrebujemo več. V smeri urinega kazalca, če energijo akumuliramo, in v nasprotni smeri urinega kazalca, če energijo sproščamo. In Jernej, ti si bil z nami na Havajskem mastermindu, tam so delfini, spinneri tudi skočili in se vrteli. Oni to zelo radi počnejo in tudi nazorno prikazujejo to, kar jaz zdaj govorim. Ampak to je ta zlati res, ko smo v tem položaju, v harmoniji, ko tako držimo roke. Izvajate to vajo, še posebej zgodnje jutro, ko sonce vzhaja, ali pri sončnem zahodu, ali ko je sonce visoko na nebu, in začutili boste, v katero smer vrtenja ste vodeni, delate zelo intuitivno, in to je res dobra vaja za akumulacijo ali sprostitev energije. Je pa potrebno vse, kar boste julija delali, delati zelo zavestno, tako da ne dati preveč možganov pa energije na pašo. Ne se predati lenobnosti teh vročih valov ali pa počitnikovanja. Potrebno je biti v svojem središču in se posvetiti samo temu, da ste svetlobo in da čutite, kako jo z gibi svojega telesa dejansko akumulirate ali sproščate. Julija bomo opazovali tako sočutje in brezpogojno ljubezen, kot tudi nasprotja, ki pa so igre premoči nad drugimi. To se bo dogajalo v osebnih odnosih, tudi na mednarodnih političnih arenah. Prikazana bosta zelo nazorno oba pola. Bodite pozorni na to. Tako da naj bo tudi v vaših dejanjih več namenskosti in manj rutine oziroma avtomatiziranega delovanja. Ker navodilo je: ustvarjaj več z manj napora. Julij prinaša priložnost za to, da se stvari začnemo lotevati na drugačen način, da pa ta drugačen način sploh lahko pride v našo zavest in ga udejanjimo, torej da se zasidra. Je potrebna 100-odstotna prisotnost v danem trenutku, to je hara, kot hare se boste naučili tudi v novem treningu holističnega dela z energijo, tisti, ki se boste odločili zanj. Bom potem več povedala o njem. Se pravi, ne dati možganov čisto na pašo, ker držite to koncentracijo, to prisotnost v trenutku. Ne čist pobegniti od svoje realnosti, ne. Vzemite si sicer čas, ampak za aktiven počitek. V ospredje prihaja namreč zelo ozaveščeno delovanje in namensko razmišljanje v smeri tega, kako lahko deluješ z manj svojega napora in ustvariš več. Zelo močne energije podporne bodo julija prisotne. In morda boste celo videli več ljudi, ki se bodo dejansko temu predajali, ustvarjali ta val energije in pričeli delati manj in več uživati, oziroma s tem, ko manj delajo, ustvarjati veliko več. Ker vemo, da je vse energija in bolj pomembno od tega, kaj in koliko delaš, je, s kakšno energijo to počneš. Prvo pa je prišlo tudi v ospredje to, da si prenehajmo škoditi, ne? In prvi korak do tega je zapisan v napovedi, se pravi, da se zavedaš svoje prave vrednosti, poti samorazvoja in na podlagi česar se ti sploh lahko celovito postaviš v tem svetu. To pomeni, da se ne oziraš na to, kaj drugi mislijo in se z njimi ne primerjaš, ker le tako lahko začutiš to brezpogojnost in ta sočutni potencial v sebi, ki te da modaliteto delovanja, ko ne moreš škoditi ne sebi, ne drugim. In to je res ogromen korak v smeri opolnomočenosti. Pogosto pozabljamo, da
sebi škodimo zmeraj, ko sklepamo kompromise na račun svojega dobrega počutja. Je pa dobra novica to, da bo julija teklo vse bolj gladko. Julij je zelo presvetljen mesec in kaže, da smo tisti, ki delamo izključno svetlobo, že pustili za seboj tridimenzionalno matriko. Nekaj težav mogoče v materialnem svetu se še bo pojavljalo, vendar pa prihaja sporočilo, da bodo vsi večji projekti oziroma večje sanje gladko tekli. In upam, da ste junija sanjali te res najbolj nore sanje. Zato, ker to so ti projekti, ki se bodo začeli udejanjati oziroma bojo bolj gladko stekli in brez napora, še posebej, če so po vojih, se bodo lepo razvijali naprej. Vse se bo nekako sestavljalo, karkoli je pač potrebno, da se ta velika vizija, te velike sanje, tudi seveda majhne sanje, uresničijo. Prišlo je sporočilo, da bodo kmalu, mogoče ne še julija, ampak zelo kmalu, v javnost prišla tudi neka nova tehnološka in medicinska odkritja, ampak to so čist neka nova, ne po stari paradigmi, ampak po paradigmi nove zlate dobe, kjer gre za koristnost, za dostopnost vsem, za rabo energije, na način, v katerem je sanjal že, oziroma je že v bistvu v dejanju, pa nima podpore Nikola Tesla, se pravi, energija vse posod in je zmeraj na voljo. Brezplačno. Vsa odkritja, ki bodo prišla v javnost, pa ne bodo in ne bodo temeljila na ustrahovanju, se pravi, če ne narediš tega, to in tako naprej. Skratka, vsa odkritja ne bodo dobra, tako da treba je znati tudi ločiti seme od pleva. Če boste delali s to Kristusovo zavestjo, boste začutili, kaj je tisto pravo in kaj ni. Ker bodo seveda vmes potaknjene te umetne manipulacije, tako zmeraj. Prišlo pa je sporočilo, naj se več usmerjamo v uporabo rastlin za kakršne koli fizične izzive ali druge namene, torej rastline v kombinaciji z energijskim delom. Jaz sem ful vesela, da sem dobila eno aloe vera, en taki sprej, kjer je pet rastlin, nimam ga zdaj tu, od Janje Podržaj in to je res čudežen sprej, vsi ga uporabljamo za rane, za otekline, za vneto grlo, za karkoli bom podelila in je zelo visoko vibracijski in zelo dober. Prav tako so dobra olja svetlobno telo, arganovo olje, ki ga dobite tudi v trgovini strastnega življenja ali pa pri Dani. Kreme za obraz, ki jih jaz uporabljam. Tako da to bom vse podelila še informacije v skupini. To že nekaj let uporabljam in zelo dobro vpliva na moje in vse je 100% rastlinsko. Se pravi, oprite se na rastline v kombinaciji z energijskim delom in skupaj lahko prinesejo dovoljšen dvig frekvence za to, da se telo postavi v ravnovesje. In kaj je potrebno za naslednji nivo našega delovanja v tej čudoviti zlato-beli svetlobi, ko se stvari z lahkoto manifestirajo, ko ni nekih hotenj in ko delujemo in razumemo, kako je dejansko, ko delujemo v najvišje dobro vseh. Zato pa je res potrebno dobro postavljeno petdimenzionalno kristalno energijsko telo. To pa lahko postaviš, ko je tvoja energija čista, prosta morebitnih namernih vsadkov, ki nižajo vibracijo in pa stvari, ki se dajo v telo in dolgoročno upočasnjujejo delovanje celega sistema, namesto da bi ga jačali in revitalizirali. V strastnem življenju smo zadnji dve meditaciji seveda namenili temu, to je bila meditacija za celični in planetarni detoks in pa meditacija za celično prenovo in strukturizacijo zavesti. Tako da to je nekaj, kar vam priporočam, da izvedete, da imate. Seveda so pa must have tudi vsa orodja vstajenja. Tako je skozi leta, ne, od te stresne situacije lockdowna nastal tudi ta holistični trening dela z energijo. Jaz sem ga zadnja dva meseca intenzivno pripravljala,
Vsak se ga lahko nauči, ne glede na svoje predznanje. Namenjen je pa temu, da vam hkrati z orodji vstajenja, vsemi meditacijami, ki sem jih tudi predlagala, pomaga ohranjati energijski sistem čist, zato da lažje dvigujete svojo vibracijo in postavljate to petdimenzionalno kristalinsko telo. Tisti, ki ste izkusili z menoj že prestrukturiranje čaker, veste, kaj to prinaša. In v tem treningu vas peljem čez cel sistem, kjer si lahko tudi sami na tem področju pomagate. Se pravi, pomagate sebi, na voljo je pa tudi certificiran del treninga, s katerim lahko pričnete pomagati celovitejše tudi drugim. Tako da, ja, jaz vas bom vse skozi vodila, tisti, ki ste šli že skozi intuitivnega vodja, imate tu mogoče celo malo prednosti. Ker boste z lahkoto delali tako, kot jaz delam, in sicer, ko dejansko dam dodano vrednost skozi celo pač ta holistični proces, še dodano vrednost, to pa je, da berem čakre kot res čudovit roman in vse te informacije podelim z ljudmi. Tako da program je že na voljo. In vas vabim, da kar začnete, če ste dobili klic, da bi to bilo nekaj dobrega, res toplo priporočam. Kaj pa se bo julija še dogajalo? Boji moči, in skozi katere se bo seveda hotelo aktivirati tudi ravnovesje. Do izzivov bo julija prihajalo zmeraj, ko se boste znašli v boju moči. To bo najbrž bolj očitno kot kdajkoli prej. In kar prihaja kot nasvet je, povežite se s to belo zlato svetlobo z Ješo, ker njegova energija je ves čas zdaj z nami. Te napovedi, tudi ko sem jo pisala. In pač do boja premoči bo prihajalo iz različnih razlogov in ko boste v tej energiji, boste te razloge tudi lažje videli na drugi strani. Naprimer, kaj jaz vem, mogoče oseba ni dobila dovolj pozornosti strani svojih staršev, očeta, mame, morda je bila žrtev nasilja na tak ali drugačen način, morda si preprosto želi dokazati nečemu zunanjemu, da je dovolj vredna in tako naprej. To bo ustvarjalo te valove bojev za moč. In ja. Grem malo hitreje skozi, ker je zelo bogata napoved ta mesec. Tako da bodite pozorni na to, če vas to potegne in takoj prikličite žare Kristusove svetlobe. Če pa imate ritual meseca, bo pa to tak ali tak vzpostavljeno v vašem polju, samo z namenom prikličete to, kar je skozi ritual podano. Ja, drži svojo moč. Predaj se služenju in delaj z energijo. Pri služenju gre za to, da se predaš temu, kar počneš z nekim globjim namenom, ne z višjim namenom, ampak z globjim namenom tega, za kar si bil ali bila poklicana, ali pa česar si duša želi, da tukaj doživi, počne in se nauči. Ker ti si kreator, kreatorica svojega življenja. Vse, kar doživljaš, je izključno plod tvojih projekcij, vse, kar vidiš, vse, kar lahko otipaš, vse, kar lahko začutiš, vse projekcija, ki prihaja iz tebe. In ja, seveda, če želiš več izvedeti o teh stvareh, sem ti na voljo za uvodni pogovor. Je pa julija brezplačno na voljo tudi webinar, kako ustvariti zdrav občutek lastne vrednosti in stopiti v pretok z energijo obilja. Tudi linke do webinarja bom podelila spodaj pod tem live streamom. Prišlo je še posebno sporočilo za ženske in sicer za vprašanje, kako visoko toleranco imaš. To vprašanje je zelo odprto in si lahko pri tem misliš ali začutiš karkoli prihaja, vendar pa je za tem stoji toleranca do tega, da sebe postavljaš v ozadje, namesto v ospredje, da si govoriš morda, zakaj nečesa ne bi naredila, v resnici pa hrepeniš potem in tako naprej. In prišlo je sporočilo, da ženske se počutimo notranje močne, ko gremo samozavestno v akcijo uresničevanja svojih srčnih želja. To nam da moč, da stopimo ven, da postanemo vidnejše, kar nam pomaga okrepiti tudi ta občutek vere vase in svoje lastne vrednosti, tudi tako,
da delimo svoje zgodbe, deli svojo zgodbo. To zdaj govorim eni osebi, upam, da bo uspela videti to. In pravzaprav spoznamo skozi te zgodbe, da smo si bolj podobni z drugimi, kot pa različni. In če se še boriš s temi stvarmi, ne glede na to, koliko si naredila, koliko znanja si priborila, tudi za moške velja seveda to sporočila, se v celoti predaj svojemu klicu in vidnosti. In ja, mogoče je taka prispodoba tu prišla, letalo pri svojem vzletu porabi 30 do 40% svojega goriva. Tako tudi mi, da pač vzletimo, da poletimo, da postavimo vse sisteme, da postanemo samozavestni pri tem, da se izražamo skozi to svoje poslanstvo in tako naprej, porabimo največ energije, ampak enkrat, ko vzletimo, pa letimo, tu pa tam pride kakšna turbulenca, ampak v bistvu smo tam, kjer želimo biti. Tako da ne odlašati s tem, da se pokažeš svetu in izraziš to, zakaj si tukaj in s čimer želiš služiti svetu. Tudi tu sem ti seveda na voljo vsem svojim znanjem, preveri pa, kaj ponuja tudi Poslovna akademija strastnega življenja. Tako da tudi tu sem ti na voljo seveda za brezplačen uvodni pogovor, kjer te lahko pol ure že dam prve korake, kako lahko to dosežeš in pa mogoče kak globlji pogled v tvojo situacijo. Ja, zdaj grem pa še na to, kar je del celovite intuitivne napovedi meseca, ki jo imajo samo naročniki. Prednosti, izzive in pa kam usmerjati svojo energijo, da boš lahkotneje dosegala svoje namene. Tu je prišla pri prednostih meseca razlaga tega hladno-toplo, ne? In ko bomo začeli ločevati med toplim in hladnim, bomo lažje vzpostavljali harmonijo. To je pa trenutek, ko se obe energiji združita ali pomešata, se pravi, ni ločenosti, in dobimo ravno pravo temperaturo, ki pa jo začutimo kot neko razlitje življenjske energije po telesu in kot toplino v srcu. To je neka pot harmoničnega zlitja v celoto in pri tem bomo podprti. Lažje bomo tudi prepoznali poti, ki vodijo nasprotja do harmoničnega zlitja. Lažje bo dosegati harmonijo. To simbolizira tudi sveti geometrijski simbol Vesika Pisces, ki ponazarja presek dveh polov, ki se srečata v tem in ustvarita ravnovesje. In če kaj poznate sveto geometrijo, priporočeno je, da na ta simbol tudi meditirate, kajti tu se ustvarjajo ti portali novega rojstva, ker Vesika Pisces je prostor rojevanja, v katerem se ljudje ali ideje združijo v skupnem razumevanju in na skupnih tleh. In to je ta ful potentna energija, ki je eksponentna, nisi sam, ampak če se nas več združi v tem skupnem razumevanju na skupnih tleh, je energija izjemno močna. Julija bo te vrste kreacija izjemno podprta in skozi ta simbol, no, Vesika Pisces se kaže tudi celostnost odnosov, ki spoštujejo prihodni potencial, tudi kot rezultat spoštovanja in sodelovanja. Tu je še daljša, seveda, razlaga v celoviti napovedi, zato te toplo vabim, da si jo prebereš. Jaz grem kar naprej, ker je vsebine kar precej. Hkrati bomo pa podprti tudi pri izbiri svoje najprimernejše poti, tako da izbirate poti, ki so za vas najprimernejše, podprti boste pri tem. In če ste tukaj, poslušate to napoved, ste že poželi to svojo moč in talentov, tega imate dovolj, zato da lahko ustvarite najbolj potenten izid svojih prizadevanj. Se pravi, predelali ste dramo neke preteklosti, presegli ste izzive na tej poti in se znate fokusirati na namen, ki vodi, pa na cilj, ki vodi k vašemu uspehu. Vse, kar potrebujete zdaj, je še to, da ste fokusirani in pri tem boste podprti. Poslovno je to zelo potenten mesec, ki vas bo podprl na poti tega, da zasijete in da prijete ven iz situacije, v kateri koli ste,
na vrhu. Torej, energija meseca nas bodo podprle pri doseganju najpotentnejših izidov. Poslovno je to izjemno dobra informacija, kajti vse napore, ki jih boste julija vložili v kakršnokoli lansiranje, bodisi svojih programov, svojih idej, bo nagrajeno. Tako da poiščite si pomoč, če ne veste kako. Jaz sem vam na voljo za 30-minutne tudi uvodne pogovore. Zelo pomembno je tudi, da prisluhnete svojemu telesu in intuiciji in ji sledite. Ne razmišljajte preveč in svojo energijo črpajte iz že izgrajene notranje moči, ker hitrost je v ospredju meseca julija. Tako da ne odlašajte, če pride ideja. To je mišljeno s hitrostjo. Če čutite, da ste notranje močni, dovolj močni za to, da jo uresničite, uresničite ali pa si takoj poiščite pomoč, ker boste pri tem izjemno podprti. Seveda pa delujte tako, da se ločite od pričakovanj, samo bodite. Vem, da je to lahko reči, jaz sem rabila kar nekaj let, da sem to dejansko ponotranjila, ne? Ampak življenje v tem, ko se ločiš od pričakovanj, je ultra boljše, kot pa, ko imaš non-stop neka pričakovanja. In se pravi, ločite se od pričakovanj, ampak bodite tudi pripravljeni na to, da obranite svoja stališča z namenom prikaza, da ta namen, ta stališča kreirajo boljšo in lepšo prihodnost. Resnica bo nagrajena. Tudi pri tem, da izražate svojo resnico, boste izjemno podprti. In če bi gledala z vidika moči, kar seveda ne želim, ne? Ampak če bi se izrazila z vidika moči, če boste govorili resnico, boste imeli boljše karte v rokah. Z vidika intuitivnih vodij nas pa to seveda vodi na višje vibracijske nivoje delovanja, kajti pri tem, ko si včasih tudi malce znamo pometati peska v oči ali pa sklepamo kompromise na račun svojega dobrega počutja, zgolj izgubljamo svojo moč. In julij je tudi odličen mesec za sprejemanje pomembnih odločitev, opolnomočenih odločitev, tako da, ki jih bo seveda veliko lažje odločitve sprejemati z točke ravnovesja, še posebej seveda, če delate s simbolom Vesika Pisces. In v juliju se bodo stvari še uravnovešale, ker vse v vesolju išče ravnovesje. Kaj pa to pomeni, recimo, ne, uravnovešanje, kaj lahko opazujemo? Če boste opazovali stvari, ki so narobe v tem svetu ali krivične, spregovorite o tem. Kajti, če želimo biti mi kot posamezniki v resnici svobodni, morajo biti svobodni tudi vsi ostali, ker smo vsi del ene celote. Tako da, tudi to je pomembno, da začutite, kaj stoji za izgovorjenimi besedami drugih. Jaz grem pa naprej iz prednosti meseca v izzive meseca julija. Izziv seveda bo to, da nas potegne v boje za premoč ali dokazovanje svojega prav. In če boste delali z ritualom meseca, se to ne bo dogajalo, situacija se bo zelo hitro uravnovesila in normirala. In en primer je pri izzivih, kako lahko to zgleda. Ampak to bo zelo izčrpavalo vašo energijo. Tako da delajte z energijo, aktivno upravljajte te situacije, ker morda bo težko gledati na svet skozi razsvetljene in jasne oči enosti in povezav, ki jih imamo z drugimi. In če bo to težko, je to vibracija, kjer je težko nehati predalčkati ali pa tehtati, ne? Dobro, slabo, pravično, nepravično, pravo, napačno. Ampak tak način delovanja je zero sum game, to je ničelna igra, v kateri nihče ne dobi ali pridobi. In v taki energiji se nič ne obnavlja, nič ne raste in tako ne moreš napredovati. Odslikave tvoje vibracije in občutkov in misli bodo takojšnje, zato zelo odgovorno upravljaj svojo energijo, vsem, kar daješ ven v svet in se zavedaj svojega vpliva na okolje. To je lahko izziv, še posebej, če prevladajo kakšna vroča čustva v tej vročini.
nismo ločeni in to bo tudi težko dojeti. Tako da bodite zelo pozorni na to, ko boste opazovali kakšne dogodke, ki vas mečejo iz ravnovesja ali v polje, kjer sodite, ko opazujete, pa kar misli nekaj letijo, ne? In na to, kaj vam ti dogodki sporočajo o sebi. Posvetite se tudi težkim čustvom. Težka čustva so sicer del naše poti in samorazvoja, ampak se je potrebno, Julija, tudi njim posvetiti, ker veliko se nas je prilagodilo svetu samo zato, da smo preživeli v njem, ne? In stvari, ki nas mečejo iz ravnovesja ali pa ki niso ok, jih mogoče niti nismo potem več naslavljali, tudi zato, da smo se lahko zlili z drugimi in bili sprejeti. Vendar se to lahko v juliju še odslikava, lahko prihaja do nerodnih situacij v odnosih. Poštenje in odkritosrčnost sta ključa. To je še dodan, seveda, en sistem upravljanja nizkovibracijskih energij in misli. Preberite si celovito intuitivno napoved meseca. Tu pri izzivih bi dodala še to, ne, da bodo v ospredje prihajale lahko situacije, ki smo jih ignorirali, probleme, seveda, ali pa se jim izogibali v upanju, da se bodo sami razrešili. Ključ do te transformacije je v tem, da izražamo svoje najgloblje osebne resnice. Tudi v odnosih lahko prihaja do stresa ali pa ga bomo občutili več stresa v odnosih. In res tu prihaja sporočilo, vsak potrebuje neko dodatno podporo včasih. Tako da bodi si se povežite s Kristusovo svetlobo, z zlatim žarkom, z belim žarkom in prosite Ješua, naj stopa v vse situacije, blagoslavljajte jih, to bo najboljše darilo in se povežite z skupnostjo ljudi, ki vas bodo sprejeli točno takšne, kot ste sedaj in vam pomagali rasti. Lahko da boste doživljali notranje nasprotje, to je seveda del tega procesa in dokler jih ne boste uravnovesili, kar prikazuje zelo veliko svete geometrije, je skozi to napoved bilo podane, ampak to lahko uravnovesite s številom pi ali pa razumevanje tega zlatega reza. Zlati rez seveda najdemo vse povsod v naravi, tako da opazujte harmonijo, no? In pa tudi seveda fizionomiji našega telesa. Dokler ne boste ugotovili, da smo vsi eno in tega res, res ponotranjili, in začutili bo potrebno na tem še delati, ker julija bodo te odslikave ločenosti takojšnje. In pa še zadnji del napovedi, kam usmerjati svojo energijo, zato da boš lahkotne dosegal svoje namene. Ponovno je prišlo sporočilo, ki je rdeča nit zadnjih nekaj mesecev, da je potrebno energijo usmerjati v harmonizacijo. In harmonizacija, ki prihaja iz srca, ki je lahkotna in ki ni težka, to je prava harmonizacija. Tukaj je bil podan ritual meseca, ki je harmonija skozi odpiranje srca in energijo brezpogojne ljubezni. Izvajajte ga zelo pogosto, tisti, ki ga imate. Lahko delate tudi z kodami drevesa življenja in se samo raziskujete skozi to. V celoviti napovedi imate povezavo na YouTube video o drevesu življenja, ki vas pelje skozi nek tak kratek proces harmonizacije. In pa seveda raziskujte sebe kot osebnost, kot dušo in duha. Vsekakor se usmerjate v razumevanje sebe kot osebnosti, kot duše, se pravi kot osebnosti, kot duše in duhovnega bitja. Ker na področju osebnosti tu se soočate s temi izzivi, ki jih imate v tem svetu, z blokadami, sodbami, z genetiko, s preteklostjo, z vsem, skratka, tudi z iluzijo. Na področju duše se boste soočali s tem, po čemer hrepenite, s svojimi srčnimi željami, še neizraženim potencialom, z nekimi, kot sem dejala, hrepeneni. Na področju duha ste pa neomejeni, ne? Tu se soočate z neomejenostjo sebe in svojega duha in
Skozi drevo življenja seveda tudi dobivate potrebne informacije, ki jih ta simbol nosi v sebi in ki lahko bistveno služijo vam na poti želene transformacije, ker skozi to se krepi notranja moč, ki teče po sredinskem stebru drevesa življenja in tudi se lahko potem tudi kot osebnost začneš izražati na višjem nivoju, hkrati seveda ohranjaš ta del svoje osebnosti, svoje unikatnosti, torej gre pa za to, da ne deluješ iz polja malega jaza, ampak skladno z višjim jazom. Tudi kam se usmerja, v to, da nič ne pričakuješ. Pomembno je, da nič ne pričakuješ, oziroma da ne delaš nekaj v pričakovanju točno določenega izida, ampak zelo, zelo namensko. Ti daš namen, to želim s tem doseči in that's it. S tako držo je izid seveda samo po sebi umeven, kajti to, da kontroliraš tako, da ti rečeš, ok, to si želim, tako se bo to udejanjilo, v bistvu s tem kontroliraš potek dogodka, kar ni ok. Ja, da se boste pa tisti, ki imate celovit ritual, lahko predali temu ritualu, tu lahko prihaja tudi do nekaj odpora, ker ta ritual ponuja izjemno potentno in transformativno energijo. Da se mu lahko predate, pa je potrebno spustiti svoje bolečine, bolečine malega jaza ali pa malega notranjega otroka, ki je še tu, zato da lahko sprejmete te res enormne količine svetlobnih kot ljubezni, harmonizacije, višjega potenciala, ki si jo zaslužite. Tako da še spuščate te bolečine, morebitne skrbi, občutke pomanjkanja, vsega, česar se morda zdaj še oklepate, zato ker mislite, da če to spustite, da boste ne vem kaj, kar propadli, ne? Še to je, ne? Lahko sam da vidim, ja, to želim še povedati, kar sem že. Strah pred razočaranjem seveda lahko prihaja v ospredje tukaj, tudi ko boste spuščali ali pa je bilo mogoče kako razočaranje potisnjeno, ali pa blokade pri odpiranju svojega srca in čutenja brezpogojne ljubezni. Če bo to prihajalo v ospredje, je potrebno res se lotiti teh obrambnih linij okoli srca, ker kiti so dejali, da imamo toliko plasti obramb okoli srca, kolikor je bilo naših inkarnacij na Zemlji. Tako da živite svoje resnice, prilagodite svojo dnevno rutino in prehrano temu, da se boste počutili umirjene, izpopolnjene, sprejete, polne, močne in opolnomočene. Skratka, in res, da živite to resnico, ki je v vas, obkrožite se z družino in ljudmi, ki vam lahko pri tem pomagajo, in tako lahko res pričakujete dvig vibracije, dvig neke sveže, prenovljene energije skozi svoj sistem. Ja, ta božanska modrost bo prisotna, lažje dosegljiva, ta Sofija, ki prihaja seveda iz božanske maternice, ker človeška modrost prihaja iz naših osebnih izkušenj, božanska modrost pa ne. In ko mi prosimo za pomoč, pravzaprav prosimo vir za to, da nam da vse potrebne informacije. In ko dobimo te informacije, nam pogosto spremenijo tok življenja in vplivajo na nas onkraj našega razumevanja. To govorim v zelo potentnem in pozitivnem smislu. Kaj je še pomembno? Prakticiraj vero pred rezultati. To je ključ do tega, kako kreirati ta svet, kako ga spreminjati, kako ga narediti boljšega. Ker če nimamo vere, če smo odrezani od te svoje višje moči, višjega jaza, takrat verjamemo v to, da je nekdo drug vir našega obilja, sreče, ljubezni, vsega dobrega. Takrat smo v 3D matriki. Materializma, pretiranega dela, dokazovanja, hlepenja po nekih ciljih, ki mogoče niti niso naši. Zaključila bi napoveč s tem, ne, kaj je uspeh. Ker imamo zelo zmotno prepričanje, zapišite tudi v chat, kaj je za vaš uspeh. Kaj je za vas uspeh? Uspeh je to, koliko časa v dnevu se počutiš v harmoniji, izpolnjeno,
in v občutku tega, da delaš nekaj pomenljivega ter srečno, srečnega. In če si izven poravnave s svojim božanskim vodstvom, je julij odličen čas za to, da to poravnavo znova vzpostaviš in se harmoniziraš, da se odpreš modrosti univerzuma, kajti najbolj pomenljiv in najlepši izraz tebe te še čaka. Pričakuj čudeže v tej energiji in upam, da si junija, pardon, sanjala ali sanjal svoje najlepše sanje, najbolj velike sanje, ker če si jih, si ustvarila ta potenten potencial energije, ki lahko že gre julija v realizacijo. Tako da, ja, lepo se nadgrajuje ta meseca med seboj. Dodala bi še to, danes je res zadnji dan, ko lahko prihraniš 200 evrov pri tem, da se vključiš, da se pridružiš havajskemu mastermindu, ki bo marca 2025. Povezavo sem že podelila v skupini. Poglej, naredi ta odločilni korak, nazaj se ne boš več isti ali ista vrnila, ker ja, Havaji so Havaji. In to so izjemno transformativne energije, še posebej, če si tam skozi to, kar delamo v tem 9-dnevnem potovanju, retritu, potovanju vase, iz sebe, aktivaciji potenciala in tako naprej. Planiraj, zakaj je to tako zgodaj, planiraj naprej, ker lahko precej prihraniš tudi pri letalski vozovnici do tja. Tako da to je vse z moje strani, kar se tiče intuitivne napovedi. Ja, še to. Februarja pa bom naredila enotedenski retrit na severni obali Dominikanske republike. Če želiš več informacij o tem, me tudi kontaktiraj, ker strani za to še nimam narejene, bo pa kmalu tudi ta stran zaživela. Tako da ja, veliko je nekih novosti v strastnem življenju, zmeraj so. Tako da tudi tu nadgrajujemo svoje energije, delamo na drugih, bolj potentnih energijah in ustvarjamo več prostora za to, da več ljudi naredi enako. Če je kakšno vprašanje na to temo, sem seveda na voljo. Aleksandra, pozdravljena, Zenaida, zdravo, Petra, zdravo, hvala za to, vaj super. Ja, Petra pravi, to je zame sebi škodim sklepanjem kompromisov v odnosih z drugimi. Hvala, Petra. Natalija, zdravo. Sam da vidim. A, Mihaela pravi, kako zanimive stvari imaš. So zanimive, ja. Meni so ful zanimive, ne? Petra pravi, to bom zagotovo poslušala še enkrat, toliko modrih nasvetov in srčnih napotkov nam daješ. Hvala, hvala, hvala. Hvala tudi tebi, da si del teh čudovitih ponedeljkov že toliko let. Petra pravi, res je, mali otrok v meni je bil vzgojen v upogljivega in ponižnega v svetu velikih, v narekovaju. Ja. Tudi moj mali otrok je bil tako vzgojen, tako da se najdem v tej zgodbi. Lepo, da se pogovarjaš z mano, Petra, super, me veseli. Ok, ni nobenih vprašanj. Pojdite s temi energijami, ki ste jih začutili, ki so potentne naprej v ta mesec. Mi pa se ponovno najverjetneje vidimo naslednji ponedeljek. Bom še videla, kako bo naslednji ponedeljek izgledal. Skratka, vas pravočasno obvestim o tem. Mogoče pa kaka izjemna zanimivost čaka še ponedeljek. Jaz čutim ful neko potentno energijo, ampak ne bom še zdaj nič povedala. Se vidimo prihodnji ponedeljek. Želim vam čudovit poleten mesec. Pa pa, čau. Aha. Samo še to, preden grem, Jernej pravi, ožganina na desnem podplatu, sončni pletež se še kar zdravi. Je kakšno sporočilo? Sporočilo je, Jernej, da naredi ritual prejšnjega meseca. Sam sporoči mi, če ga imaš.
ker prejšnji mesec je bil sončni pletež v ospredju, in če tega rituala nimaš, ti ga bom poslala. Ok. To je sporočilo. Ful močna energija čutim tudi jaz v sončnem pletežu. Malo bolj ozaveščeno deluj, še bolj ozavesti to, kje je tvoja moč odvzeta danes. Ne kje je bila v preteklosti, ampak kje danes, skozi ta dan, skozi včerajšnji dan, se pravi v sedanjosti, kje čutiš, da ti je odvzeta notranja moč? Nimaš, ok, Jernej, ti bom poslala na e-mail, ok. Ritual prejšnjega meseca, ampak moraš delati na tem, ker mene gre zdaj tako, da bi mi hotelo iti na bruhanje, ampak hoče se nekaj izraziti skozi govor. Bodi bolj se izražaj skozi svoj govor in izrazi to, kar je v tebi, to notranjo moč. No, to prihaja, vem, da ni mogoče čisto konkretno, ampak če boš na tem delal, bo čist druga situacija naslednjič, ko bo šel mogoče hoditi po žerjavici. Predvidevam, da je to od hoje po žerjavici. Sam komentira, če drži. Petra, tudi tebi čudovit teden. Vilma, hvala tebi. Aleksandra sprašuje, jaz imam vprašanje, kaj bo z mojim partnerskim odnosom ta mesec? Aleksandra, pojdi še enkrat čez to napoved. Ti si kreator svojega življenja. S tvojim odnosom bo to, da ti bo odslikaval točno to, kar je v tebi, kar lahko še transformiraš. Lahko, da bo prihajalo do nekih dokazovanj, kdo je močnejši, podzavestnih. Če boš pa delala s to Kristusovo svetlobo in ritualom meseca, se bo pa vse skupaj harmoniziralo in postavilo na nov nivo in veliko jasneje boš videla tudi, kakšna je pot naprej. Tako da me zanima, kaj se bo dogajalo s tvojim partnerskim odnosom, ker se bo dogajalo točno tako, kot to, kar je v tebi, in upam, da si prepoznala, kaj je v tebi, kar ti bo partnerski odnos odslikaval. Lahko ga pa zelo hitro harmoniziraš skozi ritual tega meseca. Tako da to je sporočilo zate, skladno seveda z energijami meseca, ki je prišlo. Opolnomočenje, prihaja pa še zate sporočilo, da si v procesu seveda opolnomočenja, tako kot smo vsi na nek način, in da sledi temu procesu. Ne vem, če ti to kaj rezonira, Aleksandra. Aha, Jernej pravi točno. Ok. Da vidim, če še je kakšno vprašanje. Ja, ni več vprašanj. Želim vam res uspešen mesec naprej. Ful lepe energije so prisotne. Aha, Aleksandra pravi, da ji rezonira. Privoščite si celovito intuitivno napoved meseca, na voljo je samo za donacijo. Donacija je lahko 1 evro naprej, tisti, ki je seveda nimate. Zato, da boste lahko kvalitetno izvajali ta ritual meseca, res je močan, toplo vam ga svetujem. Ok, lep teden vsem, tudi vam iz mojega srca, v vaše srce naj se razliva neskončna ljubezen.